Velenčani, ki so v prvih dveh krogih pomladi zabeležili 4 točke in dobro predstavo so kronali tudi s točko v Kopru, so tokrat doma gostili prvake iz Maribora. Prva priložnost tekme je pripadla Štajercem, vijoličasti danes v rumenih dresih, takole so zapretili prek Nusmirja Fajiča, podaja iz kota in natančen Fajič, najspretnejši je bil novinec v mariborskem dresu Nusmir Fajič, ki je v zadnjem času v dobri formi tudi proti Olimpiji. Za vikend je dosegel gol, na koncu pa se izkazal še kot vratar ob izključitvi Jasmina Handanovića. Še ena priložnost za Maribor, tokrat je meril Tavares in tudi prva priložnost za Velenčane, Matej Terović, ki je daleč najbolj razpoložen nogometaš Rudarja v tem drugem delu prvenstva, je poskušal, vendar Pridigar je njegov strel ubranil. Še en dober prosti strel poskušal je Agim Ibrahimi, odbita žoga Rozmana, potem pa lepa asistenca Mezge. Fajić je zapravil priložnost za povišanje prednosti. Do konca prvega polčasa še dve priložnosti za Maribor, natančna podaja Vilarja, Fajić je streljal z glavo in spet se je izkazal vratar Rozman, potem pa še enkrat Martin Milec, ki je pripravil priložnost Tavaresu, ki pa je streljal preslabo in polčas se je končal z minimalno prednostjo Maribora 0-1. V drugem delu pa najprej nekaj priložnosti za Velenčane, izjemna priložnost za Črnčiča, ki je tokrat zgrešil, potem še enkrat domači so zahtevali igro z roko, najprej je poskušal Berko, potem še Terović, gola ni bilo, Knapi pa so imeli še eno veliko priložnost po strelu Eterovića, spet je bil na pravem mestu Pridigar, potem pa je tudi Maribor v zadnjih 15 minutah tekme prišel do nekaj lepih akcij, Berić je najprej zgrešil, potem lepa kombinacija Firerja in strel proti vratom, brez težav za vratarja Pridigarja. Na to še 79. minuta in nova priložnost za Berića, pripravljen je bil vratar Matjaž Rozman. In na to še 86. minuta Ibrahim je prodrl v kazenski prostor in takole zadetek za Maribor 0-2. Berić je bil tisti, ki je povišal prednost vijoličastih in s tem bržkone odločil srečanje v Velenju. Vendar pa sodniški podaljšek tekme je prinesel še en zadetek, lep strel Ibrahimija z kakšnih 20 metrov pa je premagal vratarja Rozmana in postavil tudi končni zid tekme, Rudar Maribor 0-3.